iz obeh držav in iz drugih držav so tudi, tako da bomo mi začeli, kar lahko začnem, gospa vaša ekscelenca, dr. Helena Jaklič, ministrica za Slovence po svetu, ekscelence veleposlaniki Republike Slovenije Brian Bergant v Buenos Airesu, veleposlanik Gorazd Strančelj v Braziliji, veleposlanik Iztok Grmek, generalni direktor gospodarske diplomacije na ministrstvu za zunanje zadeve, spoštovani gostje, dame in gospodje, moj kolega veleposlanik Gospar, ki je član skupine skupaj z dr. Petrom Klaričem štiri komitija Slovenske poslovne globalne povezave. Pozdravljam tudi goste iz Peruja, Čila, Paragvaja, Urugvaja, Santa Monica, Kalifornija. Dober večer, bo nas noches, bo noči. Dobrodošla, gospa ministrica. Jaz se vas spominjam med ostalimi, ne samo iz vašega akademskega dela, in tukaj bi se vam zahvalil pod šefinja kabineta dr. Šturna, ste bila v procesu, ko so bile popravljene krivice zapornikov v bivši socialistični federativni republiki Jugoslaviji po vojni in med njimi tudi moji mami, ki je bila 5 let v zaporu. In tako da, če imate priliko tudi, da dr. Šturma, ko ga vidite, pozdravite še enkrat in se vam za to delo, mislim, vsi zahvalimo, ker veliko teh, ki smo bili tukaj, se ni šlo za denarne, za denarne kompenzacije, ampak predvsem za moralno popravljeno krivico, ki se nam je zgodila velikim na nas po vojni. Tudi za vašo doktorsko disertacijo, eno redkih, ki je študirala begunstvo, šolstvo, skratka, in vse spoštovanje, ki ga imate v vašem delu, v prejšnjem delu, preden ste pravzaprav že sprejela to funkcijo, odgovorno funkcijo. Jaz tudi se vam in veleposlaniku Grmeku in tudi veleposlaniku Gosnarju zahvaljujem in bi takole rekel na rekovaje, da vi prijeste en zelo slab primer za naše politike v Latinske Amerike, ker zdaj bomo mi prišli pa rekli takole, gledajte, kako naša vlada v Sloveniji dela, ob 10 zvečer pride ministrica pa generalni direktor direktorata, pa pridejo in bojo z nami, delamo, delamo, ni delato. No, in to je pravzaprav, jaz sem imel neverjetno priliko, da sem sodeloval v prvi vladi predsednika vlade Janše, kot posebni odposlan za Latinsko Ameriko, in to je nov val, to je način dela in tako prosim, res občudovanja vredno in smo zelo hvaležni, da ste se nam pridružili. Jaz bi še tukaj se tudi zahvalil vaši ekipi v ministrstvu za vso sodelovanje, predvsem dr. Žigonu, ki je zmeri sodeloval z nami in še zdaj zelo aktivno sodeluje in nam pomaga, da izvršimo naše funkcije. Jaz ne bi mogel iti mimo, da se spomnimo vseh naših prednikov, naših starih staršev, naših staršev, ki so prišli in tukaj bi jaz, če dovolite, se spomnil mojih 2 prijateljev, ki sta me zelo zaznamovala v mojem življenju iz Argentine, to je dr. Andrej Bajuk in veleposlanik Tine Vigo, to ba preminula pred leti in ne na koncu tudi celo skupino teh naših gospodarstvenikov, ki so tudi veliko pomogli in ki so zaznamovali. Tukaj bi v prvi vrsti omenil gospoda Hermana Zupana starejšega, Janeza Klebanjo, Frederiko Klebanjo, Vladimira Loca in vse v njihovem imenu pravzaprav pozdravil vse naše prednike, ker zaradi njih smo se danes tu lahko srečali, zaradi njih mi nadaljujemo, ker oni so nam prepustili ne denar, ne finančna sredstva, ampak zapustili tisto, kar je najbolj pomembno, kot se jaz tako smatram, to so slovenske vrednote. Solidarnost, poštenost, strajnost, trdo delo, mož besede, ali danes se tudi reče žena besede, skratka, in s tem smo mi pravzaprav prišli do za skrb za nove generacije. Skrb za generacije in to
ta posvetovanje danes in posvetovanje in naše delo je pravzaprav največja skrb, kako se bodo naši vnuki, nekateri imajo že pravnuke, ne samo kako bodo naša podjetja nadaljevala, bila družbeno odgovorna v državah, ki delujemo, ampak ki se bomo nadaljevali s temi vrednotami, ki so tudi vrednote, ki so zaznamovale vso slovensko izseljenost v ZDA, v Kanadi, v Avstriji, Italiji in kako bomo to nadaljevali. Ne? Mislim, da je zelo pomembno tudi gospa ministrica, je, da poudarimo to. Nobenemu v nas v Braziliji, niti v Argentini ni bilo poslano kot nikjer druge, ne, ni bilo poslano z rožicami. Vse, kar smo naredili, smo se zborili v okviru zakonov, ne, v okviru prve borbe in je to spoštovanja vredno in je tudi spoštovanja vredno, ker močna slovenska gospodarska poslovna skupnost in tukaj bi jaz omenil predvsem, če dovolite, delo družine Zupan, ne, ki danes ima dom za starejše v poleg drugih, kako bi rekel, socialnih akcij, ne, ki ima dom za starejše z preko 100 ljudi, če se ne motim, v Argentini. Skratka, slovenski poslovneži in gospodarstveniki v svetu so zelo aktiven del slovenskega življenja in tudi nadaljevanja kulturnega in povezovanja za Slovenijo. In če smo lahko kaj naredili, ne, smo naredili skupaj, smo bili solidarni, jaz osebno sem proizvod, bi rekel, te slovenske solidarnosti in vedno poudarjam, moja prva služba s 16 leti, ko sem prišel v Brazilijo, mi je dal en Slovenc, ne, in potem nisem nič naredil, ena od mojih desetin podjetij, nikjerkoli, kjer ne bi bila slovenska roka, ne samo družina, ne vrednote. Zato jaz še bolj cenim pravzaprav kot vsi ostali. To združenje, ki smo ga organizirali, Peter Kraljič in Aljaž Gosnar, ki je slovenska kodovalna poslovna povezava, ima kot cilj, da se to nadaljuje. Da se nadaljuje ta solidarnost, da se najdemo te nove generacije, digitalne generacije še bolj v svetu in se še bolj povežemo z Slovenijo, kot smo bili doslej posvetovali. Skratka, ta globalni svet, ki nam je danes tudi bolj na razpolago zaradi tehnologij, zaradi novih digitalnih tehnologij, da nam bo ena širša in močnejša povezava. In normalno je, da smo pravzaprav začeli tukaj, lansko leto smo že to na pobudo veleposlanika Berganta začeli, imeli prvo srečanje v Argentini, tako gospod Cokan, ki je predsednik brazilsko-slovenske gospodarske zbornice, ki je bila ustanovljena pred 30 leti skupaj z procesom samostojanja Slovenije, da, smo imeli prvo srečanje, zdaj nadaljujemo in smo pravzaprav, mi smo v istem gospodarskem prostoru, ki je Mercosur, da? In predvsem z približno istimi težavami, včasih eni boljši, včasih slabši, ki se srečujemo. Tako da jaz bi rekel, da to je prvo srečanje, mi bomo tudi, gospa ministrica, kot smo, vi ste že sprejela naše povabilo, organizirali decembra drugo srečanje, oziroma srečanje globalno, jaz bi vas samo še prosil, da se z nami potrudite, da pride tudi predsednik vlade, gospod Janez Janša, ne zato, kot je kot predsednik vlade danes, ne zaradi same funkcije, ampak zaradi dela, ki ga upravlja pošteno, transparentno in učinkovito za razvoj naše domovine. Ne, to je pomembno. In da, mi imamo danes že prijavljenih preko 20 udeležencev iz celega sveta, razne organizacije, tudi sodelujemo zelo dobro na predlog samega vašega urada z vtisom, z slovenskim kongresom, z svetovnim kongresom, ki je bil ustanovljen pred 29 leti. Tako naša Slovenian Global Business Network je predvsem
sodelovanja. Sodelovanje na vseh, ne samo mreženje sodelovanja. No, in jaz, da ne bom šel več, vas vabim, gospa ministrica, da se še enkrat, da se vi kot naša glavna pokroviteljica in bi rekel zvezda, ki nas vodite in ki nas združujete skupaj za domovino, ne, da vam predam besedo. Najlepša hvala in še enkrat najlepša hvala vam in vsem, ki ste se udeležili, predvsem pa vam. Hvala lepa. Prosim, gospa ministrica. Ja, najlepša hvala za besedo in pa za lep uvod. Mislim, da je samoumevno, da smo tudi danes, tudi če je ura 10, tukaj z vami in na ta način povezani vam pokažemo podporo do vsega tega, kar delate. To se nam zdi zelo pomembno. Zdaj pa najprej ta, ne, da pozdravim generalnega direktorja direktorata za gospodarstvo, magistra Iztoka Grmeka, veleposlanika gospoda Gorazda Renčelja in potem tudi veleposlanika Brajna Berganta. Spoštovani deleženci današnjega srečanja, slovenski poslovnežev Brazilije, Argentine, Čila, Peruja, pa tudi, kot sem slišala iz ZDA, dragi slovenski poslovneži, sem res vesela, da vas lahko pozdravim na tem virtualnem srečanju, namenjen povezovanju slovenskih gospodarstvenikov, ki delujete po celi Južni Ameriki. Seveda bi bili tudi vsi veliko bolj zadovoljni, verjetno si predstavljam, če bi se srečali v živo. In kot je povedal eden od udeležencev poslovne konference, ki jo je urad konec septembra organiziral v Kranju in je dejal, digitalna tehnologija je odlična stvar, ampak za sklepanje, predvsem pa za zaključevanje poslov je pa osebni stik še vedno najpomembnejši in mislim, da to zelo, zelo velja. Ampak časi so res taki, da se je treba prilagoditi in gotovo je beseda COVID ob epidemiji najpogostejša izrečena beseda letošnjega leta pravzaprav v vseh kotičkih sveta. Gospodarstvo je v tem času, kar vi najbolj občutite, verjamem, zaradi ukrepov povezanih epidemijo še toliko bolj na udaru. In zato bi se res želela zahvaliti vam, gospod Štefan Šalej, ki ste pripravili ta dogodek, ki bo, in to sem tudi res prepričana, zagotovo obrodil tudi načrtovanje sadove. In se mi zdi, da je to res odlična vstopna točka v to povezovanje Južne Amerike, pa tudi Slovencev posod, gospodarstvenikov posod po svetu. Na uradu smo se resnično tega današnjega dogodka resnično zelo veselili. Namreč skozi desetletja, stoletja so naši rojaki odhajali v svet, bodi si s trebuhom za kruhom, bodi si zaradi negotovih političnih razmer v naši državi, kar je posebej občutila povojna migracija, ali pa izzivov, ki jih je svet ponujal na področju raziskovanja, izobraževanja ali gospodarstva. In kot je že gospod Čalej uvodoma rekel, s svojim trdnim delom, talenti, sposobnostmi in pa tudi pregovorno slovensko poštenostjo, so si tako vaši predniki in tudi vi sami trli pot med res uspešne gospodarstvenike. Nekateri med vami ste že druga, morda celo tretja generacija, ki ste prevzeli in uspešno vodite družinska podjetja, ki pa so tudi že davno prerasla to dimenzijo družinskosti, če lahko tako rečem, in postala tudi konkurenčna podjetja v državah, kjer živite, kjer delujete, oziroma je ta konkurenčnost vaša še celo presega meje držav, kjer ste. In tudi prav v Južni Ameriki je res zelo veliko slovenskih poslovnežev, uspešnih poslovnežev, ki morda v preteklosti niso bili tako zelo povezani, kot bi bili morda lahko bili in zato je ravno tako povezovanje toliko bolj na mesto. In prav zato tudi pozdravljamo na uradu to pobudo ustanoviti slovenske poslovne globalne povezave, prepričanju, da bo nastala odlična mreža slovenskih poslovnežev, ki boste med seboj ne le sodelovali, ampak tudi drugemu pomagali odpirati vrata na nove trge. In ob tem me veseli, da je zato, če rečem, slovensko in ciljensko dimenzijo gospodarskega sodelovanja zainteresirano tudi slovensko ministrstvo za zunanje zadeve in njihov direktorat za gospodarsko diplomacijo, s katerim tudi urad zelo dobro sodeluje. In verjamem, da bomo mi vsi skupaj z vami, z ministrstvom za zunanje zadeve, predvsem po tem tesnem povezovanju, sodelovanju, posebej še z vami, slovenskimi poslovneži, ki delujete v Argentini, Braziliji, posod pravzaprav po svetu, naredili še veliko dobrega. Tako z vidika ohranjanja slovenstva, kar je zelo pomemben segment in mi je bil všeč, da ga je gospod Šalej tudi izpostavil,
in pa tudi na gospodarskem področju, na področju konkurenčnosti, vaše prepoznavnosti, ker vaša uspešnost je konec koncev tudi odlična promocija vaše, naše skupne domovine Slovenije, če lahko tako rečem. Da nam predolga, res, dragi soudeleženci današnjega srečanja, resnično sem zelo vesela, da smo danes skupaj. Še enkrat čestitke organizatorjem za pobudo, za pripravo dogodka. Vsem vam pa želim, da bi resnično odlično gospodarsko sodelovanje, povezovanje in ki ne prinese rezultate, na katere boste ponosni. Ampak ne le zaradi dobička in gospodarskega uspeha, ki ga tako povezovanje lahko prinese, ampak zaradi prijateljskih vezi, ki se ob tem spletajo. In kar je z našega vidika nezanemarljivo in bistveno, in to res polagam na srce in tudi v okviru zahvale zaradi vašega prispevka k ohranjanju slovenske identitete naših rojakov, ki živijo v državah, kjer živite in delate. Tako da res vse dobro današnjemu srečanju in tudi potem skupnemu povezovanju in sodelovanju. Mikrofon, Bogdan. Mikrofon, ja. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospa ministrica. Preden predam besedo veleposlaniku Grmku, bi rad samo pozdravil mojo hčerko iz Santa Monika. Mislim, da bo pokazala še mojo vnukinjo, ki je Kalifornijanka tudi, ampak Sara, lepo pozdravljena. Ne? Gospod veleposlanik Grmek, beseda je vaša, prosim. Ja, dober večer. Buenos dias iz Ljubljane. Hvala lepa za besedo. Spoštovani doktor Šalej, spoštovana ministrica doktor Jakličeva, spoštovani kolegi Brian Bergant, Gorazd Renčel, Aljaž Gosnar. Zdaj se bom upravičil, tukaj bi se ustavil, še pač našega častnega konzula bi seveda pozdravil gospoda Zupana. In tle bi se ostavil za pozdravi, se upravičujem, da ne bom vse naštel, bom samo rekel spoštovane gospe in gospodje, evo v imenu Ministrstva za zunanje zadeve, jaz vsaj za enega sem še za sodelovko, sem še prepričan, da spremlja, ker sva se dogovorila, da bo naredila tudi manjši rezime tega srečanja, tako da bi pozdravil tudi Katarino Kužnik, ki ve vsaj toliko oziroma več kot jaz o dosjejih gospodarskih dosjejih Latinske Amerike. Meni je tudi v veliko zadovoljstvo, da ste me povabili in da ste organizirali to srečanje. Ko mi je omenil Brian Bergant, da se to pripravlja, sem rekel, evo, super, ne, še ena AVK, ampak ta AVK je za mene neka predpriprava nekih dogodkov, ki jih imamo v pipelineu, da jih izpeljemo. Seveda, ko se situacija s tole pandemijo umiri, vsaj v naših medijih so danes zelo obetavne novice glede dostopnosti do cepiva in mislim, da je to tisti psihološki in tudi dejanski faktor, ki bo pač pripeljal to situacijo glede pandemije v neke normalne okvire. Ja. Zdaj, jaz bi povedal, se slišimo? Povedal nekaj o dimenziji gospodarske in tudi javne diplomacije, s katero se ukvarjamo z ekipo na ministrstvu. Zdaj, seveda, temeljno izhodišče je, da je naša naloga, da ščitimo, uveljavljamo in promoviramo interese slovenskih gospodarskih subjektov in slovenske ekonomije, da peljemo procese internacionalizacije in da pri teh procesih ponudimo tudi neposredno pomoč slovenskim podjetjem pri vstopu na tuje trge. V tem segmentu glede na to, s kom se je danes organizirana tale webinar, bi pač povedal, da absolutno je prioriteta, da se ukvarjamo tudi z diverzifikacijo internacionalizacije. Tako da vsi vemo, da je 80%
naše trgovine, blagovne menjave in storitvene menjave z Evropsko unijo, ampak seveda ne gre postaviti vseh svojih kart oziroma, kot se reče, vseh jajc v en koš, ampak je treba diverzificirati naše pozicije. Storitve, ki so, večina vas to odlično pozna, da pač pripravljamo tudi poslovne delegacije, pripravljamo gospodarsko dimenzijo ob obiskih naših vodilnih predstavnikov. Omenjeno je že bilo, da je seveda ambicija, da bi prišel na obisk v regijo, predvsem Brazilija, Argentina, kjer imamo tudi naša rezidenčna veleposlaništva, predsednik vlade. Seveda tudi minister za zunanje zadeve je bil neka predhodnica tega obiska. Večina kolegov, ki je na temle webinarju, ve, da smo bliže zelo daleč z pripravo obiska ministra za zunanje zadeve, vključno z gospodarsko delegacijo. Tako da te zadeve niso odpadle, ampak so prestavljene. Glede na to, da smo trenutno vsaj v Evropi in tudi v Sloveniji priča res drugemu valu pandemije, jaz upam, da je dejansko in v bistvu vsa prizadevanja so celotne družbe in seveda tudi na vladni ravni, da bo to ta zadnji res močen val in da potem se gre naprej. No, glede storitev, ki jih ponujamo, bi izpostavil, da tudi imamo neke možnosti podpore, tudi materialne, da ne rečem direktno finančne, pri izvedbi kulturnih in gospodarskih dogodkov v tujini. Pozdravljamo seveda aktivnosti in inicijativo o ustanovitvi slovenske globalne poslovne povezave. Čestitam vsem trem pobudnikom. Tako kot je rekla tudi ministrica dr. Jakličeva, to je čist konkreten rezultat, ne samo na papirju povezovanja poslovne skupnosti k nekim skupnim poslovnim rezultatom, k uveljavljanju poslovnih slovenskih lobijev v Latinski Ameriki. Lahko navedem tudi kot konkretno aktivnost, da pripravljamo tudi zasedanje mešanih komisij za gospodarsko sodelovanje. Tukaj bom predvsem izpostavil Brazilijo, in bi tudi pohvalil brazilskega veleposlanika Renata Mosko, ki je zelo veliko že naredil v smeri naslednjega mešane komisije v Braziliji, tako da s kolegom Gorazdom Rečeljem sta najboljša garancija, da bo do tega zasedanja prišlo. Letos vemo, da to, bom rekel, grdo noro leto gre, upajmo čim prej koncu, in da bo v prihodnem letu dejansko opcija, da se to izvede, naprimer ob obisku ministra za zunanje zadeve. Povedal bi še en zelo dober projekt, ki je bil izpeljan, to je Global Council of Sales Marketing, tako imenovan VOCA, World Company Award, ki smo ga skupaj pripravili v letu 2018. Vsem, ki ste delali na tem projektu, pa ne bi šel po imensko, bi se tudi ob tej priložnosti zahvalil in bi tudi prosil vas, da prenesete te zahvale in pozdrave tudi ekipi iz GCSM-a v São Paulo in iz FIESPA, to se pravi Federacije brazilskih podjetnikov v São Paulo. Da ne bom predolg, bi povedal nekaj vzpodbudnega, seveda tukaj imamo dva naša vodilna predstavnika Slovenije v Latinski Ameriki, ki pa imata seveda tudi svoje ekipe in ravno v teh dneh smo se pogovarjali s kolegom Bergantom, da absolutno si bomo prizadevali tudi povečati kadrovsko ekipo, ki bo omogočala lažje delo z ekonomskimi svetovalci in nekak aktualna politika je, da želimo pa možnost je zaposlovanje lokalnih ekonomskih svetovalcev, to se pravi neke vrste asistentov za gospodarsko in trgovinsko področje. Tudi, če ne znajo dobro slovensko, nam je pomembno, da so to ljudje, ki so sposobni odpreti še dodatno slovenskim gospodarstvenikom vrata na te trge.
Zdaj na hitro, če mi dovolite, bi samo povedal nekaj podatkov o gospodarskem sodelovanju Slovenije z regijo Srednje in Južne Amerike ter Karibov. Blagovna menjava si lahko zapomniti s to regijo znaša približno 500 milijonov evrov. Je pa treba tudi iskreno povedati, da je skoraj polovica te menjave poteka z Brazilijo. Najpomembnejša sledi pa tudi, sledijo pa Mehika, Kolumbija, Čile, Argentina, Ekvador. Največja izvozna partnerica v regiji je treba povedati, da ni Brazilija, ampak da je Mehika. Tudi zaradi konkretnih investicij, ki jih ima slovenska ekonomija v Mehiki. Največja uvozna partnerica v regiji pa je Brazilija. Iz regije, vi, poslovneži, ki živite tam, poznate, to pa bi vsem povedal, da Slovenija predvsem izvaža kmetijske in prehrambene proizvode, od banane, sadja, zelenjava, rib, rakov in ostalega. V regijo pa Slovenija izvaža zelo pomemben faktor v tem času zdravila, potem tudi aluminij, les, papir, medicinske instrumente, električne naprave. Imamo simbolično vsoto investicij, tako vhodnih kot izhodnih. To se pravi, slovenskih naložb v latinsko-ameriški in karibski regiji je za približno 30 milijonov evrov, iz te regije v Slovenijo pa nekaj manj kot 10 milijonov evrov. Storitvena menjava je tudi pomembna, sicer dosti manj po obsegu kot blagovna, dosega tam nekje do 30 milijonov evrov. Tukaj pa prednači Panama in pa tudi Brazilija ter Mehika. Naštel bi še po neki naši analizi poslovne priložnosti oziroma ciljne segmente latinsko-ameriške ekonomije, kjer vidimo možnosti oziroma ki so že prepoznane in dokazane možnosti za uspešno poslovno sodelovanje in nastopanje slovenskih gospodarskih subjektov. Tukaj gre predvsem za infrastrukturo oziroma postavljene infrastrukture, potem avtomobilska industrija, okoljske tehnologije, visoke tehnološke rešitve, digitalizacija, obnovljivi viri energije, papirna, lesna industrija, programske IT rešitve, pametne tehnologije za kmetijstvo. Veliko, ne pa na tem mestu tudi izpostavim, da seveda veliko slovenskih podjetij pa išče v regiji poslovnega partnerja, distributerja, uvoznika. Izpostavil bi, da strani slovenske gospodarske diplomacije podpiramo, v celoti podpiramo SLOBRAS in nastanek slovensko-argentinske gospodarske zbornice SLOARC. Slovenskim podjetjem pa so pri tem bi tudi izpostavil tudi naši častni konzuli. Slišali smo, da dobimo še kakšnega in prepričan sem, da bosta kolega Gorazd in Brian spletla to mrežo tudi naprej. Za zaključek bi povedal pač, da si nasadimo nekih rožic v teh kriznih časih, da Slovenija je očitno, pa ne samo Slovenija v Evropi, zapadla v največjo recesijo, vsaj od naše samostojnosti. Ta kriza bo očitno večja, kot je bila kriza 2009 do 2011, do 2012. Vidimo, da, kot sem rekel, upamo vsi in prizadevamo vsi, da je ta val res ta zadnji za to pandemijo. Tako da ocene, katere ste verjetno zasledili v medijih, se gibljajo tam, da pač do tega drugega vala so bile ocene, da bo padec slovenske ekonomije približno 6,5%, mogoče 7%. Po drugi strani pa, da smo optimistični naprej, seveda pričakujemo odboj v, ne, tako je kot takle, da bomo šli pač v letu 2021 z rastjo slovenskega GDP-a za 5%. Veste, da je COVID-19 najbolj prizadel avtomobilsko industrijo, sicer Slovenija ima samo eno veliko
proizvodnjo avtomobilov, končnih izdelkov. Je pa treba povedati, da v bistvu vsakem avtomobilu, ki je proizveden v Evropi, je oziroma naj bi bil vsaj en sestavni del tudi iz Slovenije. Potem ne bi našteval ostalih dejavnosti, kot so prizadete, tukaj bi izpostavil samo še storitve, pa to se pravi gostinstvo, turizem. Veste, da je Slovenija, kar se tega tiče, trenutno v lockdownu. Da smo pa pozitivni, pa ta kriza je prinesla tudi neke zelo pozitivne rezultate za nekatere dejavnosti, to so področje IT, lahko povem, naprimer, da ker je v teh tednih šolanja od doma, je zelo težko dobiti en dober računalnik v trgovini, potem največjo rast pa beleži farmacija, tudi več kot 10%. Seveda, mislim, podatek, da veliko rast beleži tudi prehrana oziroma ta splošna potrošnja mogoče ni dober, ker se ljudje preveč ne gibljajo in upam, da ne bodo kakšni temu primerni rezultati. Zaključil pa res bi z aktualnimi protikriznimi ukrepi v Sloveniji. Veste, da je že potrjen peti paket protikoronskih ukrepov in vlada pripravlja celo za res negativen scenarij, če bo potrebno tudi šesti paket, ampak kot sem rekel, z neko pozitivno energijo in z res dostopnim cepivom smo prepričani, da bo tudi ta pandemija presežena. Se upravičujem, dr. Šalej, če sem bil predolg, sem pa pripravljen seveda do jutrišnjega dne ostati na tem webinarju tudi v kakšni razpravi. Hvala lepa za vašo pozornost. Najlepša hvala, veleposlanik Grmek, da ste nam program dela tudi za naslednje čase in predvsem za upanje za sodelovanje z slovenskimi podjetji in slovenskim gospodarstvom, ki zelo tudi uspešno z pomočjo vlade seveda, ki je nastopila sredi krize, da ne pozabimo to oziroma prav na začetku krize, ne, to ni imela tudi časa za reorganizacijo. Tako da imamo zdaj, kar bi rekel, tudi po zadnjih podatkih, ki so bili objavljeni za oktobrski izvoz, je Slovenija dokaj dobro se, je manjši padec izvoza, kot je pa večji padec uvoza, ne, ker zelo kaže, da se slovensko gospodarstvo znašlo. Med 62 udeleženci, ki jih imamo, bi jaz rad pozdravil še našo prijateljico, ki je tudi že bila delovala v Braziliji, Matejo Kisovec Markis, ki danes živi na Portugalskem, in pa dr. Carmen Špilek, ki je slovenska pisateljica iz Žalca doma, ampak celjskih gimnazij, ki pa živi v Belgiji oziroma zdaj živi v São Paulo, tako da imamo tudi evropske predstavnike tukaj zraven. No, najlepša hvala, veleposlanik Grmek, bi predal besedo veleposlaniku Republike Slovenije v Braziliji, Gorazdu Renčelju. Prosim, gospod veleposlanik. Najlepša hvala, dr. Šalej. Spoštovana gospa ministrica, dr. Lena Jaklič, generalni direktor, spoštovani veleposlanik Iztok Grmek, dragi kolega, veleposlanik Alan Brian Bergant, častni konzul Republike Slovenije v Buenos Aires, gospod Herman Zupan, častna konzulka Republike Slovenije v Rio de Janeiro, Kerida Vanda Kranzalves, spoštovani predstavniki in predstavnice vseh slovenskih podjetij in sicer tako da drugače povezane z Slovenijo poslovne skupnosti v Argentini in Braziliji. En prav lep dober večer, buon noche a todos. Dovolite, da najprej seveda se lepo zahvalim tudi od tega dogodka spoštovanemu dr. Štefanu Bogdanu Barenbaumu Šaleju, ki je tudi vodja projekta globalnega slovenskega podjetniškega
omrežje, jaz sicer rečem, dr. Šarec, vi pravite povezava, in seveda neumorni ekipi Slovensko-brazilske gospodarske zbornice, predsedniku gospodu Matjažu Cokonu in podpredsednici Tatjani Močenik. Danes lahko vsi, ne, ki delamo za krepitev poslovnih in gospodarskih vezi med Slovenijo in Brazilijo in Argentino, vsem vam, ki ste z nami iz Slovenije, lahko z gotovostjo rečemo, da naše delo vam krati spanec danes, ne, ker ste z nami še v tej pozni uri. Tako da res najlepša hvala imenu veleposlaništva, v mojem osebnem imenu za pozornost. Za pozornost, ki mogoče niti ni tako samoumevna, kot se danes sliši. Ne. Dostkrat slišimo na veleposlaništvih tle, saj v Braziliji, kako je ta del sveta oddaljen od Slovenije, kako so trgi težki, zahtevni, kar seveda deloma drži. Ne. Gotovo je težje se pripraviti za vstop na trg, kot je brazilski, kot pa ostati v nekakšni coni utopija, ne, kjer je, kot rekel kolega veleposlanik Grmek, se zgodi 80% naše blagovne menjave slovenske. Ne, tu govorim predvsem v enotnem trgu Evropske unije. Ampak hkrati jaz mislim, da je pomembno poudariti, da so pa tudi priložnosti lahko toliko večje v dobrih pripravi. In govorim predvsem seveda za primer Brazilije, še posebej bi rekel v času, ko se Brazilija odpira. Ne? Ko se Brazilija odpira in prekinja dolgoletno, ne? Desetletja dolgo protekcionistično politiko, v bistvu na področju gospodarstva. Ne? Ne imam misli samo sporazuma med Evropsko unijo in Mercosurjem, ki seveda veliko obeta in jaz mislim, da ga mora Slovenija podpreti in ga pozdraviti. Ne? In pozdraviti tudi ta glas za free trade, ki prihaja iz tega dela sveta, ki ni samo vneven. Ta del sveta je bil dostkrat naravnan obratno, zavarovanju domačih interesov in nekih obstoječih lobijov. Ne? Tako da, hočem reči, ta pozdrav temu svežemu glasu za liberalizacijo in odpiranje gospodarstva, posebej v primeru v Brazilije. Mi to čutimo tle na veleposlaništvu, ne samo na deklarativni ravni, ko poslušamo razne govore, ampak govorim čisto konkretno tudi v primerih. Jaz bom omenil enega, je pa potem vedno med govorniki, tudi gospod Sokan, recimo in ostali, ki bodo lahko čisto konkretno govorili do svojih izkušenj kot poslovniči. Ne. Jaz bom mogoče predstavil samo en primer podjetja Arex iz Šentjerneja, ki je našel na brazilskem trgu, torej partnerja, brazilsko podjetje. Dogovorili so se o prenosu tehnologije, to je v Sloveniji narejena tehnologija, ki je v bistvu v svetovni špici, in bodo začeli, če ne bi bilo COVID, da bi že začeli s proizvodnjo majhnega strelnega orožja. Tle blizu Brazilije, v bistvu v Napoli, zvezna država Goiás. Zakaj ta primer? Zato, ker gre seveda za občutljivo področje obrambne industrije, ne, torej strelno orožje se ne proizvaja kratko in tudi dovoljenja, ki jih rabiš, zato da to proizvodno začneš, je težko pridobiti. Konkretno za ta primer gre za prvo dovoljenje, ki so ga brazilske oblasti izdale po 80-ih let. Torej, ja mislim, da leta 32 je bilo zadnje dovoljenje, ki so ga Brazilci izdali za proizvodno orožje tu. In to ne pomeni, da vmes niso drugi poskušali. Mi smo imeli te sestanke in kolega Brian, ki je ta proces, ki je torej podjetju Arex zelo pomagal pri tem procesu, bo dobro vedel, so imeli mnoge sestanke tle z ministrstvom za obrambo in so nam povedali, kako so slušali Francozi, Nemci, vsi ostali, ne? Pa jim ni uspelo. Slovencem je. Tako da moje sporočilo seveda iz tega je, da se da. Ne? Tudi na trgu, ki je mogoče zahtevnejši, tu se da. Z neki dobre volje, pa slovensko trmo in poštenostjo, jaz mislim, da se da. Kot rečeno, to je samo en primer in nikakor ne edini. Imamo mnogo lepih zgodb, ki so jih spisali, tako kot je rekel, v vodu, dr. Šare, zelo lepom v vodu. Naši predniki, tle, ki so pršeni, začeli z nič. In tudi imamo seveda zelo lepe zgodbe iz podjetij slovenskih, ki so trenutno tu, od Gorenja do Tajfuna in vseh ostalih, ki bo tudi kolega Matjaž potem predstavil. Jaz bom res, mogoče sem zaključil tle še, kako pomembno je mreže, ne, na trgu, kot je brazilski. Ne. In kako mi na veleposlaništvu globoko ocenimo predvsem pomoč in podporo, ki jo dobivamo iz slovensko-brazilske gospodarske zbornice. Na nas se obračajo seveda podjetja, ki jih
zanima brazilski trg, ki so prepoznali priložnosti, pa ne vejo, kako se točno loti. Mi smo tle majhna ekipa, sedimo v Braziliji, ki je sploh v teh časih precej daleč od São Paula, zato ker so povezave slabe, zaradi COVID-a mislim. In je sveta časih težko dati čist konkreten nasvet, kako se tega loti. Mi imamo eno zelo dobro mrežo sogovornikov, ki lahko dobimo informacije in nasvete za slovenska podjetja, ampak nič od tega ni tako dragoceno, kot je to, da se podjetje pogovarja s podjetjem, ki nam je na brazilskem trgu že uspelo, ki lahko deli svoje izkušnje čist konkretne. Poklič tega, za ne vem, uvozne tarife boš vprašal tega in te nasvet in to mreženje je, jaz mislim, da je neprecenljivo. Zato v tej priložnosti še enkrat hvala Slobrazu in vsem ostalim, ki iz neke plemenske pripadnosti, recimo rekel, pomagajo. Tako da iz tega vidika se mi zdi meni, pa mi uprostite, ker sem relativno nov tu, skoraj presenetljivo, da do tega srečanja, kaj danes tu, ni prišlo že prej, da se slovensko, brazilska pa slovensko-argentinska poslovna skupnost ni že prej povezala, tako kot je, ko pravi, če tega ne bi bilo, bi si mogli zamisliti v bistvu. Tako da res z Brazilije en zelo lep pozdrav in podpora, če bo karkoli, kar bo tudi argentinska poslovna skupnost želela na tem trgu, seveda naše vrate veleposlaništva so na široko odprta. Najlepša hvala in srečno sem. Najlepša hvala, veleposlanik Rančel. Me zelo veseli, da je firma podjetje Šentjerneja, odkoder je doma moja mama, by the way. Tako da ne o tem mislim samo, da jaz samo propagiram Štajersko pa Cele, ampak imam tudi ta del dolenske krvi, ki je zelo pomemben za moje življenje. Najlepša hvala in čestitke za vaše delo. Predajam besedo veleposlaniku Brianu Bergantu, ki je bil tudi en od pobodnikov in zelo nam veliko pomagal pri tem projektu. Prosim, veleposlanik Bergant. Najlepša hvala, dr. Šalej. Najprej lep pozdrav v Ljubljano, ministrici za Slovencev za mejstvo in po svetu, dr. Helene Jaklič, ki jo nastrpno pričakujemo naslednjo jesen, ko bomo praznovali 30. obletnico državnosti in ministrica je obljubila, da nam pripelje ansambl Saše Avsenika v Argentino. In pa seveda lep pozdrav vodi direktorata za gospodarsko in javno diplomacijo, veleposlaniku Istoku Grmbuku, spoštovani častni konzul v Buenos Airesu, gospod Hernan Zupan, cenjeni predsednik Zedinjene Slovenije, gospod Jure Komar, predsedniki slovenskih društv, organizacij, člani društv, gospodarstveniki, podjetniki slovenskih korenin v Argentini. Strani veleposlaništva v Buenos Airesu bi se pozdravil tudi vsem, ki so se nam pridružili iz Čila, Paraguaja, Peruja in pa z Urugvaja in pa posebej pozdrav tudi našemu kolegu Bogdanu Batiču v Asunción. Videl sem, da smo imeli prej na liniji tudi častnega konzula iz Lime in pa iz Santiago. Ob koncu seveda en lep pozdrav in dober večer vsem našim prijateljem v Brazilijo, kolegu Gorazdu, predsedniku Slovenske gospodarske zbornice, gospodu Cokanu in pa seveda boa noite a todos, é muito bem ver rostos conhecidos do Brasil. Mando abraços fortes para vocês todos daqui da Argentina. Gospod Šalej, rad bi vam čestital za kot ustanovitelju slovenske globalne poslovne mreže. Gre za odlično pobudo, vse čestitke in pa naprej za idejo zelo ambicioznega in dinamičnega povezovanja Slovencev tukaj v regiji, in potem pa še vaše ambiciozne načrte za globalno povezovanje slovenskih poslovnežov. V dobrem spominu je, ko smo se lansko leto 15. oktobra srečali tukaj na veleposlaništvu z manjšo skupino podjetnikov, bilo nas je 25, danes sem videl, nas je bilo že preko 65. Že takrat smo izrazili interes, da pomaknemo stvari naprej, pomagamo enem drugemu, s povezovanjem gradimo med seboj na zaupanje in mostove, med slovenskimi podjetniki v Argentini in Braziliji in širši regiji Južne Amerike in Slovenijo. Današnje virtualno srečanje vidim kot nadaljevanje tega sestanka in postavitev okvirjev za bodoče oblike še tesnejšega sodelovanja. Če predstavim načrte veleposlaništva za leto 2021, gospodarska diplomacija ostaja ena izmed prednostnih nalog tudi v letu, ko bomo svečano obeležili 30. obletnico državnosti, in ko bo Slovenija drugič prevzela predsedovanje v svetu Evropske unije.
Marca načrtujemo izvesti obisk ministra za zunanje zadeve dr. Anžeta Logarja v Argentini in pa v letu 2022 obisk predsednika vlade za gospodarsko delegacijo. Zelo sem vesel besed veleposlanika Grmeka, da nam je obljubil podporo pri zaposlitvi lokalnega sodelavca za gospodarstvo. In isto moram ti povedati, da imamo ogledan Slovenca, ki odlično govori slovensko, angleško in pa španski jezik. In pa seveda ena od naših prioritet je ustanovitev slovensko-argentinske gospodarske zbornice oziroma poslovnega kluba, ki bi potem postal član Združenja evropskih gospodarskih zbornic Eurocamera Argentina, kjer sodeluje tudi vse ostale države članice Evropske unije. Želim omeniti na tem mestu, da na veleposlaništvu od sredi leta beležimo povečan interes za pridobitev slovenskega državljanstva in pa za potne liste. Prav tako je vse več zanimanje za študij, za poslitev ali upokojitev, se pravi za selitev v Slovenijo. Za zbirne informacije tudi v gospodarstvu pozarja na novo spletno stran urada Moja Slovenija, spletni dom vseh Slovencev, ki ga najdete pod domeno www.slovenci.si. Na tem mestu se še enkrat zahvaljujem za močno podporo in odlično sodelovanje z uradom, ki ga zelo, zelo uspešno vodi ministrica in kot smo danes videli, ima tudi velik posluh za gospodarstvo. Vem, da bodo več o slovenskem gospodarskem stanju v Argentini povedali častni konzul in pa trije naši podjetniki tukaj. Sam bi pa sedanje težke ekonomske razmere ocenil kot neke vzporednice s prejšnjimi krizami v Argentini. In sicer trenutno makroekonomski okvir Argentine ni skladen z makroekonomsko stabilnostjo, ki je potrebna za spodbuditev stabilne gospodarske rasti. COVID-19 za zaprtjem države in eno najdaljših karanten na svetu je še dodatno zaostril dolžniško in valutno krizo v državi. Kot ocenjuje generalna direktorica denarnega sklada Kristalina Georgijeva, se Argentina sooča z zelo kompleksnimi in dramatičnimi izzivi. Država je že tretje leto v globoki recesiji, finančni in gospodarski krizi, socialne razmere se poslabšujejo, stopnja revščine je na 41%, kar pomeni, da je zajela približno 18 milijonov Argentincev. Letos naj bi se argentinsko gospodarstvo skrčilo za 11,8%, že prihodnje leto pa se napoveduje pozitivna gospodarska rast 4,9. Oktobra je Argentina zabeležila drugo največjo stopnjo inflacije v Latinski Ameriki, takoj za Venezuelo in sicer 3,2%, 35 na letni ravni, v letu 2021 naj bi bila ta že 48,9. Stopna brezposelnosti je 13,1%, za leto 2021 pa se ne poveduje okoli 20%. Seveda imamo še dodatne probleme. Več deviznih tečajev, valutna kriza, črni trg, omejitev nakup deviz, ovire pri nakazovanju plačil v tujina, slaba poslovna klima in nezaupanje v pravosodje. Odhod iz države je napovedalo že nekaj mednarodnih multinacionalk. Kaj po mojem mnenju sedaj potrebuje Argentina je močno politično voljo, odločnost in soglasje za izvedbo strukturnih reform in gospodarski načrt za povrnitev zaupanja, stabilizacijo gospodarstva in njegovo usmeritev na bolj trajnostno in vključujočo pot rasti. Danes so se v Buenos Airesu začela pogajanja s predstavniki mednarodnega denarnega sklada. Argentina, kot smo videli, bo zaprosila za sodelovanje v razširjenem inštrumentu za financiranje, ki običajno zahteva korenite gospodarske reforme. Gre za prestrukturiranje 57 milijard dolarjev posojil mednarodnega sklada iz leta 2018. Minister za ekonomijo Guzman pričakuje dogovor z mednarodnim skladom do aprila 2021. Dolgoročnejši sveženj strukturnih reform v okviru razširjenega instrumenta bi lahko predstavljal pozitiven signal za vlagatelje, ki od vlade zahtevajo zavezo, da trajnostni gospodarski načrt. In to so pozitivne novice, ki jih sedaj potrebujemo vsi, zato moramo biti optimistični, saj menim, da tudi v času krize obstajajo velike priložnosti. In kot je rekel kolega Goras, tudi vrata veleposlaništva Republike Slovenije v Buenos Airesu ostajajo vsem vam na široko odprta in veselim se sodelovanja, zlasti potem, ko bomo ustanovili tudi mi tukaj v Argentini poslovni klub. Najlepša hvala za enkrat, dr. Šale.
Veleposlanik Bergant, najlepša vam hvala. Hvala tudi za vse sodelovanje. Zdaj bi predal besedo častnemu konzulu Republike Slovenije v Buenos Airesu, gospodu Hermanu Zupanu, starosti, bi rekel, slovenskega gospodarstva tudi v Argentini. Prosim, gospod Zupan. Mikrofon, prosim. Gospod Zupan, vas ne slišimo. Mikrofon, če vključite, prosim. Ja, zdaj se me sliši? Ja, zdaj vas slišim. Lepo pozdravljen, Herman. Dobro večer. Lep pozdrav vsem, specialno ministrico Helena Jaklič, pa za vse Slovence, ki ste to ponosni zdaj še z nami. Je velik žrtev, se zahvaljujem veliko in tudi specialno Štefana Bogdana Baremon Šalej za vso to truden del, ki je naredil te dni, da smo lahko vsi skupaj. Ne? Jaz bi najprej bi rad povedal, zakaj piše posodo, da sem Herman Zupan, moj stari oče, moj oče, moj sin in moj vnuk so vsi štirje Herman, jaz sem pa edini Hernan. To je pa stvar, za katero, ko sem bil jaz rojen, Peron, ko vsi poznate, kdo je bil Peron, ni dovolj imena, ko niso bile čišči z argentinske. To se bo moj oči zbral najbližji, tist, kaj je Herman na Hernan, to se bo M na N, pa ima še akcent na A. Zato jaz sem Hernan, oprostite, sam, ko vsi me zmemo prešujejo vsi, povsod in tako povem, da men da in ven dvomu ob tem. Dobro. E, ko sem to povedal, sem zelo vesel sodelovanja na tem srečanju. Dovolite, da vam naprej predstavim našo skupino podjetjev, grupo Herman Zupan. Že 70 let delujemo na področju proizvodnje papirja in kartona, izdelovanja nalepk in embalaži iz kartona, plastike in drugih materialov za živila, in farmacevsko industrijo, verige za restauracijo z hitro hrano, za industrijo čistil in produktov za osebno nego. Oče je prišel v Argentino leta 1948 in se je sprva posvečal izdelavi kartonske embalaže na osnovi izkušenj iz Italije. Mlado podjetje je že leta 1965 doseglo vodilno vlogo v svoji panogi v Argentini. Starša sta imela tri otroke, vsi trije smo se poročili za konci slovenskih koronin. Iz mojima svakoma smo že se kot člani druge generacije pridružili skupini pred 45 leti. V procesu razvoja podjetja je kmalo nastopila faza vertikalne integracije z nakupom papirnice za boljši nadzor kakovosti naših izdelkov. Kasneje smo se lotili tudi horizontalne diversifikacije skupine ter stopili na področju gozdarstva, agrobiznisa in prašičereje. Poleg tega se je skupina v tem času s povezovanjem in prevzemi razširila na druga področja izdelovanja embalaže. V zadnjih 10 letih pa je skupina sledila svojim pomembnim multinacionalnim strankam in izvedla proces regionalizacije, ter se iz Argentine razširila v druge države Južne Amerike. Skupina Herman Zupan je članica prestižnih mednarodnih področij združenj, kot so IPG, International Packaging Group, to je mednarodno združenje za embalažo, IFPN, International Flexible Packaging Network, to je mednarodna mreža za embalažo iz plastičnih folij, in ECMA, European Carton Manufacturers, to je Evropska asociacija proizvajalcev kartona. V tem procesu smo imeli srečo, da smo dosegli tudi dve zelo pomembni mednarodni sodelovanji na razvoj skupine. Joint Venture s Tetra Pakom, vodilnim švedskim podjetjem za embalažo na svetu, s katero smo že 37 let povezani v Argentini in Uruguaju, ter Joint Venture z ameriškim podjetjem Westrock, s katerim sodelujemo že 27 let. S ponosom lahko tudi rečem, da smo že 12 let edini partner in družbenik podjetja Tetra Pak na svetu. Trenutno skupina Herman Zupan zaposluje 1800 ljudi in je
ključni dobavitelj za multinacionalke, kot so na primer Unilever, Procter & Gamble, Johnson & Johnson, Nestlé, Danone, Mondelez, McDonald's, PepsiCo, Heineken, Coca-Cola, Novartis, AstraZeneca in še druge naprej. Družbeniki skupine Hrmazupan pa smo na pobudo mojega pokojnega očeta ustanovili tudi Fundacijo za otroke in ostarele, preko katere smo obnovili Rožmanov dom za ostarele Slovence, ki ob prevzemu štev 20 slovenskih stanovalcev, sedaj jih je pa 110 med Slovenci in Argentinci. Sedaj bi vam pa rad na hitro podal nekaj informacij in nekaj je že povedal Brian in mogoče so kakšne stvari enake, ali ne. Ampak pogledal o gospodarskih razmerah v Argentini, saj je pomembno, da razumete resničnost, v kateri trenutno delujejo podjetniki v Argentini. Argentina doživlja čas rastočega političnega in družbenega konflikta, kar ima resne posledice tudi v gospodarstvu. Lani se je po preliminarnih volitvah, ki so napovedovale zmago sedanje vlade, trg ozdravil negativno in je nekaj dneh povzročil 50% devalvacijo argentinskega peza v primerjavi z ameriškim dolarjem. Centralna banka je izgubila pomemben odstotek rezerv, zato je prejšnja vlada uvedla omejitve za dostop potrošnikov in podjetij do deviz. To je ustvarilo sporedni črni trg, na katerem je argentinski peso v primerjavi dolarjem vreden manj kot polovica na uradnem trgu. Sedanja vlada je kasneje še povečala omejitve dostopa do tuje valute. Vlada tudi žal ni preveč naklonjena podjetjem, industriji in poljedelstvu. V svojih odnosih s svetom se Argentina oddaljuje od Evrope in SDA, ter se približuje državam, ki jih vodijo ideološki zavezniki, te kot so kot Venezuela, Kuba, Bolivija in še kakšne druge. Ob tem pa ne goji ravno dobrih odnosov s svojimi zavezniki iz Mercosurja, Brazilijo, Paragvajem in Urugvajem, kako tudi ne iz Čilom, kar ovira vsako priložno uspešno regionalno politično in gospodarsko sodelovanje. Tem zapletenim razmeram je treba dodati še pandemijo COVID-19 in negativne učinke več mesecev dolge karantene od 20. marca letos brez prekinitve. Z namenom preprečitve kolapsa zdravstvenega sistema. Po drugi strani pa je ohladitev gospodarske aktivnosti povzročila močan padec BDP, ki naj bi bil letos 12%. Hrati se je brezposelnost povečala na 13% z napovedmi, pa bo še rasla, pa tudi revščina, ki trenutno prizadene 41% prebivalstva, na v prihodnjih mesecih dosegla 50%. Situacija je zelo zapletena in povečuje možnosti za socialne konflikte in nemire. Javne finance so v zadnjih letih vse skozi v rdečih številkah, kljub uspešnemu zaključku pogajanj za izboljšanje pogojev zunanjega dolga, naraščajoče obrestne mere kažejo, da je trg vladi ne zaupa. Načrta za ponovno oživitev gospodarstva ni, vlada pa deficit pokriva še z večjim tiskanjem in izdajanjem denarja, kaj prispeva k povečanju inflacije. Kljub dejstvu, da je Argentina ena izmed držav v najvišjimi davčnimi bremeni na svetu, se sedaj pripravlja nov in zelo visok davek samo na osebno premoženje zelo bogatih ljudi. Naša poslovna skupina je imela srečo, da je bila embalaža uvrščena na seznam nujnih dobrin, kjer je del verige proizvodnje živil, farmacevtik, izdelkov in čistil. Zaradi tega smo lahko vse skozi obratovali z določeno normalnostjo. Poleg tega pa so se pojavile težave še na drugih področjih, kot je to, da ni mogoče dobiti uvoznih dovoljenj za surovine ali stroje, nedopuščanje plačevanja dolgov pri tujih bankah, prepoved izplačila dividend v tujino in tako dalje. Opisane razmere resno negativno vplivajo tudi na vrednost naših podjetij, saj je vrednost v ameriških dolarjih od avgusta 2019
v samo 3 mesecih zaradi devalvacije peza padla za med 50% in 70%. Sedaj pa še nekaj besed o izkušnjah o sodelovanju podjetij v Sloveniji. Čeprav gospodarska realnost zadnjih 10 let v Argentini ni bila ugodna, je bilo kar nekaj poskusov in pobud za sodelovanje. V 90 letih je bila Argentina stabilna država z močno valuto, saj je bil argentinski peso vezan na ameriški dolar v razmerju 1:1. Ta pariteta je trajala 10 let. V tem obdobju, ko je Slovenija postala samostojna in demokratična država, je navdušenje za sodelovanje bilo na obeh straneh veliko. Naj omenim le katere projekte. Luka Koper in pristanišče La Plata sta resno razmišljali o sporazumu s strateškem sodelovanju. Izvozniki limon in drugih kmetijskih pridelkov so iskali pot v Evropsko skozi Slovenijo. Oblizu smo spremljali uvoz prvega letala Pipistrel v Argentino. Argentina skupina Arcor, največji izdelovalec bombonov na svetu, je tudi naša pomembna stranka. V tem primeru sva neposredno z njenim lastnikom preučevala možnost vstopa v Evropo preko Luke Koper, čeprav je bila konkurenca drugih evropskih pristanišč zelo velika. Iskratel je odprl podružnico v Argentini in nekaj časa posloval zelo uspešno. Po hudi krizi leta 2001 so žal morali zapreti. Kar nekaj sodelovalcev, med katerimi je bilo tudi nekaj argentinskih Slovencev, je Skratel ohranil in koliko vem, so še danes zaposleni v Skratelu v Kranju. Zanimali smo se za sodelovanje z nekaterimi papirnicami v Sloveniji, kako Količevo, ki je danes član velike avstrijske skupine Marmenhof, ki je pred leti močno vstopil v Latinsko Ameriko. Goričane in tudi s kolegi izdelovalci embalaži iz kartona EGP iz Škofje Loke. Sicer pa leto za letom pomagamo slovenskim poslovnežem na obeh stranih Atlantika pri iskanju in razvijanju poslovnih priložnosti v obe smeri. Z organizacijo srečanj za delegacijo, kot je bil na primer obisk članov Združenja LIES, s pomočjo slovenskim podjetjem pri morebitnem vstopu na argentinski trg, primer podjetja Dvol, uspeli smo spraviti skupaj Slovenski in Argentinski nogometni zvezi, da je Slovenija zadnji prijateljski tekmi pred svetovnim prvenstvom 2004 v Braziliji igrala prvo iz Argentino v Buenos Airesu in iz Uruguaja v Montevideo. In celo posredujemo pri premestitvah nogometašov slovenskih korenin. V 20 letih smo, na primer, uresničili, da se je 100 nogometašov slovenskih korenin udeležilo 6 svetovnih prvenstv za izseljence in zamejce v Sloveniji, od teh pa so vsaj 4 igralci postali profesionalci in bili sprijeti v ekipi prve slovenske lige, na imenu Lukasa Horvata, Hermija Zupana, Javija Grbca ter Andreja Vombergarja, ki že drugo sezono igra v Olimpiji v Ljubljani. Za konec še nekaj besed o možnostih sodelovanja med slovenskimi poslovneži v Argentini in Braziliji. Zaradi omenjenih dejavnikov in pomembnih ideoloških razlik med vladami Argentine in Brazilije, to je zelo jasno med Bolsonaro pa Fernandez, specialno Cristina Fernandez, žal obstajajo skoraj nepremostljive ovire za dvostransko sodelovanje in izkoriščanje čezmejnih trgovinskih priložnosti. A kljub trenutnim težavam pri vlaganju in razvoju poslovnih projektov v Argentini, sem trdno prepričan, da vsaka kriza odpira številne poslovne priložnosti, ki morda na prvi pogled niso opazne. Vendar podjetniki s podjetniškim duhom vedo, kako ustvariti dodano vrednost in kako razvijati nove poslovne ideje tudi v takih okoliščinah. Zato kljub investicijam neprijaznem okolju predlagam, da se ti stiki nadaljujejo in v prihodnosti organizirajo nova srečanja, da se preučijo možni dogovori in projekti. V veliko čas mi je, da sem imel priložnost predstaviti svoja stališča,
Zahvaljujem se vsem udeležencem za pozornost in čestitam organizatorjem za odlično opravljeno delo, saj verjamem, da nam takšni dogodki resnično pomagajo pri odkrivanju novih priložnosti za sodelovanje. Najlepša hvala vsem. In še Štefan Bogdan, oprostite, sem bil 4 minute dolg. Najlepša hvala, je bilo odlično. Prav program dela, ki ga imamo in ki ga bomo naredili, in čestitam po uspehu vašega podjetja, ki sem zmeraj občudoval, tudi na delu, ki ga imate v Braziliji. V Braziliji tudi imate vaše podjetje, če se ne motim, preko 250 uslužbencev in zelo moderno tovarno. Tako se pravi, da imamo veliko možnosti za sodelovanje. Kar se pa nogometa tiče, smo se pa že zadnjič dogovorili, ne, ker moja soproga je navija za isti klub kot ti, moram jaz biti popolnoma tukaj na isti liniji. Mi bomo se, obvezali smo se tudi, da bomo mi v Braziliji organizirali slovensko nogometno klub, da bomo lahko tekmovali. Ampak čestitam za to, ker ta povezava nogometašev slovenskih po svetu je eden tudi oblik, predvsem, da mlade pripeljamo, ne, in zelo, zelo pomembno. Najlepša hvala in čestitke za delo. Jaz predajam besedo Matjažu Cokanu, predsedniku Gospodarske zbornice Slovenija Brazilija, Slobras, ki je tudi direktor Hisense Gorenje danes v Braziliji, kjer že živi preko 20 let. Prosim, gospod Cokan. Najlepša hvala, dr. Šalej. Najprej lep pozdrav vsem. Dober večer. Ne? Predvsem dober večer v Slovenijo. Najlepša hvala, ker ste z nami ob tej pozni uri, ne, in ste nas počastili s tem, z vašo prisotnostjo. Ne. Spoštovana ministrica, ko boste šli v Argentino, upam, da ne pozabite se oglasiti tudi v Braziliji. Predvsem pa, če boste pripeljala avsenike, ne, to vam ne bomo odpustili, če nas ne obiščete tudi tukaj. Ne. Dogovorjeno. Gospod Zupan, ob našem zadnjem razgovoru, ne, ste nas že izvali na to nogometno tekmo, tako da bi jaz samo dodal, če ne bo možnost, kljub temu, da je Argentina ena večjih gospodarskih partneric Brazilije, ne, če ne bo možno poslovno sodelovanje, bomo pa igrali nogomet, ne, to nam ne uide, ne, to rivalstvo. Ne. Pa tudi te slabi časi enkrat se bodo končali. Vedno so neke priložnosti za sodelovanje. Jaz mislim, da je smisel, da je predvsem ideja tega povezovanja to, da imamo stike, da združujemo stike in vedno se najdejo neke priložnosti. Ne. Jaz sem pripravil tukaj neko kratko prezentacijo, ki bom delil z vami. Samo moment, da najdem, kje se to naredi. Ok, mislim, da zdaj vidite. Prvo bi samo povedal par besed o trenutni gospodarski situaciji v Braziliji v časih pandemije. Največjo krizo smo občutili prav na začetku v marcu in aprilu, ker je bil zelo močan padec gospodarstva, potem pa se je počasi ta slika začela izboljševati, se pravi nekje od septembra dalje že občutimo neke posledice izboljšave. Najbolj so v tem času seveda utrpeli izgube ponudniki storitev, vendar pa, kot sem rekel, od septembra dalje že čutimo neke izboljšave, upamo samo, da nas ne prizadane še nek drugi, hujši, drugi val. Močno posledico je bilo tudi opaziti na padcu borze, ne? Borzni indeks je padel v marcu in aprilu iz 120 tisoč približno na 60 tisoč,
potem dalje se pa spet izboljšuje. Ne? Zdaj, po razpletu ameriških volitev, predsedniških volitev, opažamo tudi odziv na borzi z boljšim indeksom in tuje investicije v tem času so upadle za okrog 19 milijard dolarjev in iz 90 milijard dolarjev v letu 2019 na 50 milijard dolarjev letos. To se seveda odraža tudi na tečaju. Devalvacija lokalne valute je bila v zadnjem letu zelo močna, kar je tudi zelo slabo za vsa podjetja, za nas uvoznike. Ne? Visok tečaj dolarja nas je v tem času močno prizadel, pa tudi brezposelnost v času pandemije se je brezposelnost povečala za okrog 12 milijonov brezposelnih. V septembru, avgustu se že čuti neke izboljšave na trgu delovne sile z novimi zaposlitvami. Reaktivacija industrije, vendar so posledice še vedno zelo, zelo opazne. Mislim, da imamo danes okrog 14% brezposelnost v Braziliji. Projekcije za naprej. Letošnje leto bomo seveda končali z izgubo, z ekonomskim padcem, za naslednje leto se pa že pričakuje nekje 4% rast. Zanimivo, v tem času edini sektor, ki ni bil prizadet z gospodarsko krizo, je kmetijska industrija. Ne? Brazilija je ena od večjih izvoznic kmetijskih izdelkov. Najbolj pa so bili prizadeti sektori gradbeništva in storitev. Pričakujemo, da se bo tečaj dolarja nekje ustavil pri 5 realov za dolar, da bo to neka stabilna enota v naslednjih 2 letih. Poleg tega je pa osnovna obrestna mera letos padla na najnižjo raven v vsej brazilski zgodovini. Ta osnovna obrestna mera se pričakuje, da se bo počasi dvigala v naslednjih letih, vendar bo v naslednjih 2 letih se pričakuje, da bo 4,5, kar je še vedno zelo, zelo ugodno in tudi ugodno za nove investicije v gospodarstvo. No, zdaj pa nekaj besed o sami gospodarski zbornici Brazilija-Slovenija. Ta je bila ustanovljena leta 1991 z osamosvojitvijo Slovenije. Ustanovili so jo slovenski izseljenci v São Paulo z namenom, da se, oziroma prva je bila ustanovljena slovenska skupnost. Ne? In v okviru te slovenske skupnosti je bila tudi ustanovljena slovenska gospodarska zbornica. Ne? Po vseh teh naših kontaktih s kolegi, z rojaki po svetu, opažamo, da so slovenske skupnosti močne tam, kjer je tudi močno slovensko gospodarstvo, kjer so tudi močni slovenski poslovneži. No, hkrati je bila ustanovljena tudi slovenska gospodarska zbornica z namenom, da se ukrepijo odnosi, gospodarski odnosi med obema državama. In tukaj bi omenil nekaj predstavnikov, predvsem družino Hlebanja,
ki so ustanovitelja Janez Klebanja in njegov brat Frederiko Klebanja, ustanovitev podjetja Janez Gas, ki je v določenem obdobju v Braziliji, se mi zdi, da so predstavljali celo 80% brazilskega trga z plinskimi bombami, z ventili za plinske bombe, z gasilnimi aparati. Iz tega podjetja sta na to nastali dve podjetji, Drava in Naša, ki še danes delujeta, ki jih vodijo njihovi potomci. No, eno od teh podjetij, katerega ustanovitelj je dr. Šale Tehnovat, je tudi bilo zelo močno na brazilskem trgu. Se mi zdi, da celo na prvem ali drugem mestu za javno razsvetljavo, med drugim so tudi odgovorni za oziroma zaslužni za osvetlitev Rio de Janeiro, Copacabane in v Buenos Airesu, Porto Madero. Slo Bras se pa uradno registriral kot zbornica, gospodarska zbornica Slovenija-Brazilija leta 2015. Od takrat naprej delujemo kot povezava med Slovenijo in Brazilijo. Podjetjem nudimo pomoč pri nastopu na brazilskem trgu. Smo tudi aktivni člani Eurocameras, ki predstavlja v Braziliji več kot 5000 podjetij in industrij iz držav Evropske unije. V okviru Eurocamera se močno zauzemamo za sklenitev sporazuma, prostotrgovinskega sporazuma med Evropsko unijo in Mercosur. Smo tudi eden bolj aktivnih članov, poleg Nemcev, Francozov in Švedov in Špancov v Eurocameras v Braziliji. Letos smo v okviru Slobras kljub epidemiji uspeli organizirati oziroma prisostvovati v približno 20 dogodkov, ki smo jih organizirali preko videokonferenc. S tem smo uspeli povezati tudi naše rojake v Braziliji, ki sicer ne sodelujejo oziroma niso direktno vključeni v slovensko skupnost. Smo jih pa uspeli pritegniti ravno s tem, s to našo idejo povezovanja. Tukaj bi izpostavil predvsem dva dogodka, ki ga je organiziral Slovenija in Global Business Network. Prvo je bilo povezava slovenskih poslovnežev v Braziliji in na tem dogodku prvem smo identificirali, da se veliko naših slovenskih rojakov v Braziliji ukvarja z turizmom ali z prehrano. Na podlagi te izkušnje smo in tudi na pobudo veleposlaništva v Braziliji naredili projekt, ki se imenuje virtualni zemljevid ponudnikov, turističnih ponudnikov, ponudnikov prehrambenih izdelkov, vseh, ki so povezani na nek način s tem, slovenskih korenin, ki prodajo slovenske izdelke, slovensko vino, izdelujejo kranske klobase, na primer. To nameravamo postaviti na en zemljevid in omogočiti njihovim končnim ciljni publiki lažji dostop do teh produktov. S tem jim bomo predvsem pomagali v teh časih epidemije. Kot sem omenil, ta sektor je bil najmočneje prizadet in prav tako isto tudi v Sloveniji in drugod po svetu. S tem jim bomo omogočili na nek način neko pomoč in tudi lažji dostop do njihovih končnih kupcev. Če pogledate tukaj na ta graf, na primer,
E-commerce v Braziliji je v času pandemije od marca do maja zrastel v 10 tednih za približno 6%. To pomeni isto kot prej v 10 letih. Se pravi, da je to nek način, na katerega lahko pomagamo našim rojakom in lahko služi tudi kot uspešen model naprej za povezavo z Argentino in mogoče tudi druge po svetu. Ne? Zakaj ne? V tem kot nadaljevanje tega projekta smo pa tudi nadaljujemo projekt, da bi ponudili za božične praznike košarico slovenskih božičnih dobrot. Se pravi, od vseh teh ponudnikov slovenskih izdelkov, ki sem jih prej omenil, lahko naši slovenski skupnosti našim poslovnim partnerjem ponudimo slovenske dobrote za božične praznike in s tem seveda jim tudi tem ponudnikom nekako finančno lahko pomagamo v teh težkih časih. To bi bilo z moje strani vse. Hvala lepa in predajam besedo dr. Šalevu. Najlepša hvala, gospod predsednik. Jaz bi samo dodal na prvem srečanju, ki smo organizirali slovenskih poslovniških, je bilo, če se ne motim, 42, na drugem srečanju pa 15 iz raznih zveznih držav, ne, Brazilije, tako da in to se niso še vsi udeležili, ne, se je še dobršen del se ni udeležil in se zdaj to delo nadaljuje. In ta primer slovenske košarice za Božič je zelo primeren, ker bo imel slovenske proizvode iz Slovenije kot vina, kot ste videli, ali pa vina, ki jih proizvajajo Slovenci v Braziliji in proizvode tudi slovenskih proizvajalcev kot kranjske klobase, ki jih dela dr. Vidri, ki je član Sveta za Slovence po svetu tudi. Ne? Najlepša hvala. Jaz bi zdaj predal besedo gospodu Gabrielu Oblaku iz podjetja Oblak Hermanos iz Argentine. Gospod Oblak, prosim. Dobro večer. Jaz sem tudi predstavljam podjetje Oblak. Gospod Oblak. Gospod Oblak, oprostite, samo nekaj sem pozabil povedati, jaz sem zelo slab voditelj. Ni to moja... a todos se estamos informando que vamos, que no entiende bien el sloveno, que vamos a hacer resumen en inglés y sloveno también, después de todo lo que fue dicho en sloveno en el relatorio final. Prosim. Hvala lepa za vabilo. Ta srečanje slovenskih poslovnežev v Braziliji in Argentino. Zelo sem vesel tudi, da sodelujemo tukaj podjetniki, organizacije iz Argentine, iz Brazilije in tudi s tem se poznavamo in se s tem te vezi dobivamo, da se s tem lahko kaj naredi naprej. Mislim, da ta tehnologija, ki danes imamo, kar se tiče, prej smo gledali, kar je bilo z e-commerce, pa tudi kar je s tem vezanje s sumom, danes se te vezi uspeša, da se lahko jo lažje naredijo in s tem se tudi omogočijo kakšni mogočni trgi, vezi in tudi spoznanje med podjetjem. Jaz bi rad omenil samo kratko, kaj mi delamo. Naš podjetje je letos praznuje 65 let, smo druga generacija, vodilni mesta, družinsko podjetje, ki se ukvarja z oknom pa z vratom. Že leta
55. leta in različnih procesih, ki smo imeli v naši državi, tudi v sosednjih državah v Boliviji, smo imeli delovanje, proizvodno brat, zdaj že ne, in, in se ukvarjamo končno danes z, z vratom, kar so vhodna vrata pa notranja vrata. Kar se tiče, kar se tiče trg, danes imamo trg, se sliši? Sliši se, ampak slajd je pa podjetje Briganti. Prosim, izvolite naprej. Dobro. Jaz nisem imel, da si lahko pripravil slajd. Imamo na slajd tudi za to, ampak morda zdaj bo tehnično bo kakšen razporazum in potem bo se bo komplicirano. Kar se tiče naš trg, je masivni trg v Argentini, to je v celi Argentini in tudi imamo mednarodni trg z Brazilijo, z Urugvajem, s Čilem, pa z Bolivijo pa Paraguaj. Naš je več masovni trg, tukaj v Argentini smo zelo prisotni, kar se tiče home centri in, in tudi dobavitelji gradbenega materijala, to so večji, mi reče, tukaj Corralones in, in tam mi prodajamo naše, tudi imamo malo trgovino in, in praktično je 600 klientov, ki imamo v celi, Južni Ameriki. Kaj, se, kaj mi izvažamo tudi iz Brazilije ali pa iz država, ki so sosedne države, izvažamo tudi furnir, les, kimične produkte, izvažamo tudi papir, melaminičen papir in tudi iz Evrope izvažamo lime, pločevine z različnimi folijami ali materialom in, in s tem imamo že dolg let ta izvažanje materijale iz sosednje države. Z Brazilijo, z Brazilijom imamo precej stikal že, že več kot 40 let, a nikaj nismo vedeli, da je bila točno tukaj tudi na zbornica in, in tudi s tem lahko jutri malo to pogledali, kaj se lahko s tem vezi naredijo med, med podjetjem, med Brazilijo in Argentino. Kar se tiče, kar se tiče proizvodno, mi imamo en centralni podjetje, ki je tukaj v Buenos Airesu, v Gran Pino, to je 50.000 metrov površine, to je naš glavna proizvodna, proizvajamo vrata pa, pa okna, pa tudi notranja vrata v različnih materialov. Ta material je tudi les, je pločevina, je aluminij in tudi imamo nove materiale, zdaj spodbudo damo tudi nove materiale za, za te nove produkte za naslednjič. Leto smo, smo imeli en poseben let, ampak kar se tiče lesna industrija tukaj je bila, zdaj ne pride vesel, ampak je bila esencial in s tem smo mi praktično samo 14 dni stali in potem smo brez problema naprej delali. Letos imamo posebno leto, upajmo, da se bo ekonomija z Argentino je precej komplicirana. Nažalost, vezi med Argentino pa Brazil s tem med vladarjem, jaz mislim, da je malo kompliciran to, tudi, ampak se bi lahko na bodoče pogledali, kakšne, kaj, kaj se bi lahko sestavili, pa naredili, pa skombinirali z, z tem državami. Kar se tiče stike, jaz mislim, da je ta mreža zelo važna, da se bi lahko to spodbudili. Smo mi povabljeni za veleposlanika Brjana Briganta, da bi sodelovali. Tudi se je zanimanje podjetje iz Slovenije do Argentine, da bi v tem momentu se vključili, kako je bilo tudi lansko leto v Ljani Gorenje, druge podjetje, se tiče tudi vrata pa okna, ki so v Sloveniji, ki so zelo, zelo visoko kvalitetno
da bi imeli veze z njim in tudi mi tudi uvažali produkte v Brazilijo za eksport. Mi danes imamo precej dober trg s Čile pa z Uruguajem. Iz Brazilije je bolj težko, ampak se bi lahko jutri tudi kaj poskusili. Dobro, najlepša hvala, jaz bi potem poslal slajd po internetu, da potem ga vidite in upamo, da se bomo še enkrat videli in srečali o te jezi pa tehnologiji. Hvala lepa. Gospod Gabriel, najlepša hvala in pričakujemo slajde, bomo pa potem in informacijo o podjetju tudi poslali vsem, ki so prisostovali na tem današnjem sestanku. Jaz bi zdaj dal besedo. Tatjana, ne vem, če se nam bo gospod Slivnik priključil, ker je gor v Piauí, pa ne ve, če ima internet. Žal ne, se opravičil. Se opravičil, ne? Potem bi pa dal besedo gospodu Martinu Križu iz podjetja Bajda, ki tudi že sodeluje na brazilskem trgu. Prosim, gospod Križ. Dobar večer, jaz sem Martin Križ. Zahvalim se za to vabilo, sem vam zelo hvaležen in predstavljam podjetje Bajda SRL po španskem, to je kar je v Sloveniji DOO. Hvaležni smo tega vabila in tudi smo hvaležni, da ste nas prijeli pri tem omrežju. Ne vem, če lahko predstavite to, kar sem poslal. Dobro, jaz bom začel malo razlagati. Samo trenutek. Ja, bom počasi začnem, sej, tako da prijemo do 5 minut, pa je konc. Medtem bo pa gospa Tatjana dala gor. Ja, bo dala. Leta 1948 iz dane Slovenije je prišel v Argentino gospod Peter Bajda z vso družino, z ženo in 7 sinov, 7 otrok takrat. Naselili so se v Mendozi in se je začel ukvarjati s sodarstvom. Leta 1951 je skupaj z najstarejšim sinom Pauletom ustanovil sodarstvo Pedro Bajda e Hijos, ali Peter Bajda in sinovi, ki je namenjeno bilo za vzdrževanje in montažo velikih sodov, ki so se takrat v Argentini uporabljali. Lesnih sodov, hrastovih sodov, velik hrasta je bilo iz Slovenije, iz Francije, iz Slavonije in tudi nekaj je prišpkajalo iz Severne Amerike že takrat. Ko so leta minila, je podjetje začel rastet in so ostali bratje Pavla, Peter, Jaka, Martin in Fran, so se pridružili in tako so začeli vsi skupaj delati. Počasi vse rastlo in ni samo sodarstvo bilo, ampak tudi so začeli imeti žago, premog, so s časom tudi se priključili pri proizvodnji lesnega podna in največ so pa takrat še zmeri se ukvarjali z velikimi sodi. Največ so rasli med 60. in 70. letim prejšnjega stoletja in takrat so prišli do 100 delavnih mest ali tudi malo več. Direktnih, ne, pol taka industrija, ki je naša, ima veliko delavcev izven industrije, ne, kar je v gozdarstvu in vsega tega. Največji sod na svetu so takrat približno leta 76 otvorili, to je imel 320 tisoč litrov, tukaj na slikah se lahko vidi, ta je še zdaj sestavljen v Čipoleti, v Rio Negro, in provincija je zaščitila, da to je ena relikija, se ne more razstaviti. Mi smo ga hoteli 5 let nazaj kupiti, pa nam niso prodali, pa tudi se ga ni dal razstaviti. Kasneje se je pa ustanovila leta 70 podjetje Bajda SRL, to je ena od pridružnic, danes je še zmeri ta in ostale pridružnice, ki so se takrat leta 70 ustanovile. Vsak brat
je šel na svojo in je imel svoje podjetje. Tole podjetje Bajda iz Servelje je začel voditi Pavel Bajda in s časom smo se tudi pridružili, so se pridružili, si se je pridružila družina. Jaz sem njegov, čakajte, da se spomnim, zet. Ja? Od samega začetka in skozi leta je Bajda iz Servelje uvažala, izvažala, proizvajala in tudi je imela v trgu, argentinskem notranjem trgu, največ stvari, industrializirala les. Tudi smo v gozdarstvu bili, v majhnem gozdarstvu in ostale proizvodnje. Zadnjih 20 let ali malo več, 25 let, smo pa znova prišli v sodarstvo, ampak sicer v malo sodarstvo. To pomeni sodarstvo, ki je do 250 ali 400 litrov soda, veličina sodov. Ne? To je pa zdaj največ v uporabi v industriji alkoholičnih pijač. V Brazilu recimo, ne, imate kašasa, to je pijača, ki ponavad se pije belo, kot se reče, ali prozorno, ampak zadnja leta, tako kašasa, kot pisko, pa ron, se počasi obračajo na zlata ali rumena barva in okus. To se dobi, na edin način, ki se lahko dobi, to je z uporabom sodov. Ne? Mi danes, recimo v zadnjih 30 let, smo izvažali les, ne, ali surovino iz Brazilije, Paraguaj, Uruguaj, Čile, Severno Ameriko in tudi Evropo. In izvažali pa smo med drugimi deželami v Brazil, Paraguaj, Čile, Uruguaj, Slovenija, Peru, Italija, Švica, Španija, in še kaj drugega, a tudi Združeno kraljestvo, Škotska in Irska. Kaj je naš izvoz iz Argentine? Mi ponavadi izvažamo zadnja leta sode. Nove sode ali pa predeljene sode. Največ sodov smo leta 2015 izvozili iz Argentine, 8000 smo jih takrat poslali v Severno Ameriko in v Anglijo. Dobro, tako je, to je, kar mi delamo, ne, to, kar smo mi mečkena industrija, ampak hočemo, nočemo, imamo srečo, da lahko tudi izvažamo, ne, in uvažamo. Letos bomo v Brazilijo, smo že poslali en kontejner in bomo še nek dva ali tri poslali s sodom v Brazilijo. Prav lepa hvala. Najlepša hvala, gospod Kriš, mimo grede tole zgodbo v kašasi, da povem, kje smo pa mi Slovenci bili. Jaz sem bil predsednik industrijske zbornice države Mina Žerajs in smo imeli velik problem, kako narediti razvoj te države. In smo prosili za pomoč podjetje, oziroma jaz sem srečal dr. Kraljiča, ki je bil takrat v Parizu generalni direktor McKinsey, svetovalne firme, in smo potem se nekako z njim, z razgovoru z njim, prišli do zaključka, da metodologija je postavljanje klasterjev. To tudi, ki se v slovenščini to imenuje grozd, recimo avtomobilski grozd, ki so ga naredili. Ne? In smo potem prišli, začeli delati na teh grozdih, na klasterih v zvezni državi Mina Žerajs, ampak smo imeli vse visokotehnološke klasterje. In smo mogli nekaj narediti, ker bi vsi razumeli, odkot pa kaj prihaja. In smo prišli do kašase, ker je delalo 175.000 ljudi, klaster kašase v Mina Žerajs. In smo razvili tisto kašaso, ki je bila prej samo za pijance, ne, v visoko kvalitetno, ker zdaj vidim, da ste vi to pomagali s temi sodi. Ker prvi, ki so začeli s temi sodi, Baril di Carvalho, ne, Val Verde,
ki je bil tudi moj direktor v upravnem odboru gospodarske zbornice in smo potem razdelili, to se pravi, ampak to je nam dal idejo dr. Kraljič. Ne? Ker če on, on je rekel, čujte, to je tako dobra pijača, da jo moramo dvigniti nivo kvaliteto, ampak kvaliteto bomo samo dvignili, če se bo to delal. Evo, tako se tudi Slovenci, ne da bi vedeli, med seboj povezujemo in danes je, čujte, kašasa v Braziliji, tudi izvoz kašasa najdete po celem svetu in to zahvaljajoč vašim sodom, tudi ne na koncu. Na eni strani Petru, ki je to pognal, na, na drugi strani pa vanki ste dali sode, evo. Tako da človek niti včasih ne ve, kje imajo Slovenci prste v mest. Ne. Najlepša hvala in veliko uspeha in na te kašasi se mama mi da še za veliko za pogovoriti. Ne. Pa se še bomo, pa se še bomo. Ja, hvala lepa. Jaz bi dal besedo zdaj gospe Vandi Krajnc-Alves, ki je častni konzul Slovenije v Rio de Janeiro, bivša direktorca Vali, družbe Vali, v, tudi v Afriki je delala in danes ima podjetje Latitude Consultori za asociacijo. Prosim, gospa Vanda. Thank you. I'm going to say it, I mean, to my presentation in English because my Slovene is not good enough. But Tatjana, I think we, I mean, this material we, you may, you know, give to everybody. I don't think I can need, I need to go to all the slides. So I'm just going to really give a small overview. Okay, so basically who we are. I mean, Latitude is a small advisory, finance advisory company. I joined Latitude in 2014, but Latitude has more than 15 years of existence and specialized in structuring of private investments such as startups, venture capital, and private equity, project finance, mergers and acquisitions transactions, financial and corporate restructuring, and all types of fundraising. Our clients are local and foreign companies, family businesses in Brazil and foreign entrepreneurs with investments in Brazil or abroad, which has faced growth challenges, need to restructure their businesses, finance new projects or are in search of venture capital. So basically we can assist all kinds of Slovene entrepreneurs, no matter where they live, if they want to come to Brazil, I think, you know, Latitude can help them, you know, start a business here. Or if they are already here, or if they represent Slovenian interests here in Brazil, we can also help them in any other, any types of financial transactions that they may need. We have very extensive experience in corporate finance and capital markets, and we were many years in the Brazilian business scenario. And we also work with partners in various expertise areas. So we they join us depending on the kind of transactions when necessary. So we can bring lawyers, accountants, persons which are specialized in the sector and segments and businesses to help really delivering the best transaction possible. So our areas of expertise, a second slide, I think, you know, just to give an overall. Tatjana, second slide. Third, actually. Okay, so it's like main three areas of expertise: project finance structuring, and this means project finance, limited or recourse or non-recourse, bridge loans, project bonds, structured finance, multilateral financing, short and long-term term loans, and financing for any kind of projects, greenfield or brownfield projects. Also, we have an expertise in structuring investments here, which
it's maybe the most interesting part, at least to start a business in Brazil. So we do startups, venture capital, and private equity since the beginning in terms of, you know, the investment scenario. We advise in investments. We help entrepreneurs to find, some private equity interesting, you know, in their segment that they maybe want to invest, to structure the way of holding or investment vehicles in Brazil or abroad. So many other things that you can find in other slides in more detail. In corporate finance, mergers and acquisitions, target, bankable feasibility study, we do all the review, we negotiate all kinds of documents, also the governance of the transactions in terms of corporate and financial restructuring. Depends on how the company is, if they want to leverage or they are too leveraged, they want to restructure their capital structure, we can help them, and all kinds of fundraising in the Brazilian market or in the international market because of our expertise. So basically, this is it. Through the presentation, for the credentials, you can find more detailed type of services that we provide in each of those areas, okay? And there are some transactions made by Latitude and some made by me when I was at Vale, working at Vale, our address. So this is it. Thank you very much. And it was an honor to be here. It's a great event. Thank you very much. Thank you very much. We appreciate. Maybe that I will mention something. If it is business secret, you have to tell me. One Slovenian guy who moved to Brazil from Sweden and working in pharmaceutical sector. He's from Metlika. Then he moved to Toronto, to Canada, and he has a business in Canada, but he has still business in Brazil, which let's say needs some help. Then we put together Mrs. Wanda plus Janko Predovic in Canada and the company in Rio de Janeiro. That's the aim of the Slovenia Global Business Network. So it doesn't mean where we are. It's mean what we can do better business with each other. It doesn't mean that we are Slovenian, that we are promoting bad business. No, our contrary, we are promoting best business, win-win situation. So, Wanda, thank you very much. And the next is to Mr. Tone Valover from Argentina, from the company Brigante. Mr. Valover, please. Dobro, lepo pozdravim vse navzoče, še posebno pozdravim ministrico za Slovence, za mejstve in po svetu, gospod Heleno Jaklič, veleposlanika Republike Slovenije v Braziliji, Gorazda Renčenja in veleposlanika Republike Slovenije v Argentini, Elaina Berganta, kjer mu se zahvaljujem za to vabilo. Bom dal diapozitivo. Dobro, za tiste, ki me ne poznate, sem Maksim Alovarh iz Buenos Airesa, pripadam slovenski skupnosti našega doma San Justo in dobro, Alain mi je prosil, da kot direktor podjetij družine Alovarh v Argentini malo povemo o naših izkušnjah. Družina Alovarh ima v Argentini dve poslovni enoti, po eni strani Ivan Express, ki so restauracije fast food, in Briganti, ki so čevljarne. Ivan Express deluje od leta 1987, v mestu Buenos Airesa. Leta 2000 smo imeli 7 trgovin Ivan Express, kjer je bilo približno 120 zaposlenih. Ampak potem jih časom cene hrane v Argentini so se veliko zvišale in običaji ljudje v mestu so se začeli spreminjati. Tako da do letošnjega marca smo imeli še 2 trgovine Ivan Express na zelo znanih cestah kot Florida in Avenida Corrientes,
ampak na žalost zaradi ekonomske krize, ki je začela meseca marca iz epidemijo koronavirusa in skoraj 8 mesecev obvezne karantene, je bilo nemogoče zdržati. Tako da po 33 letih je Ivan Express prenehal delovati. Ampak po drugi strani, podjetje Briganti deluje od leta 2003, sedaj imamo 10 trgovin, 8 so v mestu Buenos Airesa in 2 v okolici, to je bilo Martinez in La Plata. Imamo vse skupaj 70 zaposlenih, v Briganti prodajamo ustine čevlje, torbe, jakne, pasove. Skoraj vse izdelujemo mi tukaj v Argentini in približno med 5 in 10 odstotkov odvisno leta uvažamo iz Brazilije. In že kar to je srečanje med slovenskih poslovnežev v Brazilije in Argentine, vam lahko zanima morda, zakaj uvažamo iz Brazilije in ne od nekje druge. Brazilije v skupini najvažnejših in največjih poizvajal čevljev na svetu. Nam tudi zaradi bližine in dobro, ker Argentina in Brazil sta oba v Mercosur, se nam bolj splača uvažati od tam, kakor naprimer od Francije, Španije ali Italije. In tudi brazilijanski čevlji imajo posebno tehnologijo, ki se ne dobi druge. Leta 2015 smo začeli prodajati čevlje potom interneta. Leto za letom smo skušali poboljšati in napredovati. To je zahtevalo veliko naložbo, ampak hvala tem letos, ki smo imeli skoraj 4 mesecev zaprte trgovine, smo lahko obdržali obstotek prodaje. Tudi že od leta 2018 je Briganti največji prodajalec čevljev v portalu Mercado Libre, to bi bilo argentinski Amazon, in je med prvih 5 prodajalcev na internetu iz spletno stran briganti.com.ar. Tukaj na diapozitivi se vidi, kako pred karantene, katera je bila prodaja offline in online, in tukaj to je zdaj sedanjost, kako je offline in online. Dobro, vesna karantena v Argentini, ki vsi veste, da je bila najdaljša na svetu, je naredila, da se težave povečajo. Zato je bil za podjetnike zelo težko leto, še posebno za majhna podjetja, kar tukaj v Argentini pravimo pymes. Najvažnejše točke, ki mi mislimo, da se bi morali popraviti ali spremeniti, so naprimer, Argentina ima približno 160 davk, se mi zdi, da točna številka je 165. To ne pomeni, da je drago ali težko imeti podjetje, to pomeni, da je skoraj nemogoče. Tako da, če to se ne spremeni, druga točka je visoka inflacija. To že vsi veste, da najvišja je v celem svetu je Venezuela, potem Zimbabve in potem Argentina. Potem tudi bi bilo treba spremeniti delovno pravo in kot zadnja točka jamčiti pravno varnost. Ampak dobro, čeprav vidimo, da so veliko stvari za popraviti, smo pozitivni in gremo naprej, zato, kot sem vam prej rekel, izboljšujemo vsak dan to, kar ima zavjeti iz e-commerce. Letos bomo odprli še eno trgovino, drugo leto še dve. In ko bo karantena končno nehala in svet bo že spet v normalnem stanju, naša ideja je napredovati iz e-commerce, potem portala Amazon, po Južni Ameriki, Severni Ameriki in Evropi. Zato, če tam vidite na diapozitivi, cilj je, da za konec drugega leta naš dohodek odvisi čim več od e-commerce. Tako da, dobro. To je nakratko naša izkušnja in mnenje biznesov tukaj v Argentini. Še enkrat se lepo zahvalim veleposlaniku Alainu Bergantu in vsem za to priložnost. Najlepša hvala. Mene zelo veseli, ker v moji družini so bili vsi očetovi brati šuštarji. Samo moj oče je bil mesar. Tako da vem, kako težko je to čevljarsko delo prodaja in zelo upam, da bote najhitreje, da vas bomo imeli na Amazon, da bomo mi tudi v Brazilu lahko kupovali odlične usnjarske izdelke, ki jih ima Argentina. Jaz sem
Mimo grede, ne vem, če me vidite, ampak jaz sem vam rekel, pa vse v hlače, čevle, sem danes popolnoma oblečen v argentinsko oblečen, ko smo lansko leto kupili, ko smo bili v Argentini, ki je zelo visoko in kvalitetno blago. Ne, tako da vam in tole na ko ste omenili e-commerce, ne, to je bodočnost in brez dvoma vaše izkušnje bodo tudi koristile ostalim podjetjem in ostalim firmam, ki to delajo. Ne. Zdaj bi, najlepša hvala, bi dal besedo gospodu inženirju Antoniju Julio Svetlič iz podjetja Sonitron iz Brazilije. Gospod Svetlič, por favor. Dobro večer. Pronto. Govorim malo slovensko, so let me follow in English. Okay, this company, Sonitron, is a Brazilian company that was born in 1980. It's now 40 years old. We are located in São Paulo metropolitan area, and we are the pioneers in developing plastic welder, ultrasonic plastic welders in Brazil. Today we have other technologies that we work with, and we cover main markets. Our main markets are the automotive industries, appliances, electronics, medical equipment and disposables, mainly in this moment with the pandemic situation, communications and industrial components. This is a wide range of companies. And this is the pictures of some equipment we produce, just to give you an idea. Please go ahead. This is tooling for these companies. For example, this is a tooling to weld the headlamps of the motorcycles from Honda in Manaus plant. The following for the sign lenses of the motorcycles too. Next, please. Okay, this is for iron for steaming clothes that we make from Electrolux in Brazil. Next, this is just some pictures of our company, please. Okay. This is a handheld gun for, it's used mostly in the automobile industry, please. Special equipments, okay. And, okay, so this is for special equipments. Now, our presence, global presence, we are mostly in America and concentrated in South America, but we have something abroad too, in France, Egypt, in Africa, and in North America. Okay, Sonitron in Argentina. During the decades of 1980 and 1990, when the Argentina is in a better shape than today, we have had a strong performance there. We are selling a lot of equipment there. We have representatives covering all Argentina, and we sold over 250 equipments in this period. Please. Okay, we are now still supplying the Argentinian industries, mostly with replacement parts for the installed equipments. Of course, they need some help from us. I ask for this pause just to say that from now on, what I'm saying is just our company's point of view, and is not related to any authority, Brazilian or Argentina authority. Please. Okay. Our forecast for Argentina market. We see no changes in the next 2 years. We may have an improved market from 2023, mostly in packing processes because of the food industry. And the automotive industry may recover a little bit. Now from ahead from the Brazilian market. We'll be not very different from Argentina. From the next 2 years, we stay in the way we are probably now. And the domestic market may improve in 2 years.
We may have an important or moderate increase in production in some industries, mostly labor effective companies like clothing and things like that. Yes. Now, what can be done to improve the trade relations between Argentina and Brazil? Of course, this is a cliche. Foment contact, approximate between companies, use official channels, and presence in sector and fair exhibitions. But this brings us a problem. Next, please. Next slide, please. So there are some challenges we have to overcome. We have to find the right timing among these companies, because what we need now is not necessarily what the Argentinian companies are needing. So this involves cost and payback. And how can we concentrate all these efforts in a reliable channel? These are questions that I think we have to go ahead in the next events. Thank you. Muito, muito obrigado. E parabéns pela sua empresa. Eu não tive oportunidade de ver tudo o que vocês fazem, né? Muito bom. E exportações. Najlepša hvala. Hvala. Najlepša hvala. Mislim, da smo končali točno ob 20. po 2 ure, tako kot smo imeli predvideno. Če ima slučajno kdo kakšno vprašanje, prosim. Any question? I think we have to thank you all for this opportunity. So I'm really thankful for you. Yeah. Najlepša hvala vsem. Še enkrat se zahvaljujem. Mislim, da smo končali veliko dela. Gospa ministrica, srčno hvala za vašo prisotnost, vaš čas. Zdaj sem razumel, da vaša prisotnost nas tudi obvezuje, da bomo še bolj pridno delali, kot smo delali, se še bolj povezovali pod vašo taktirko. Jaz bi samo moje kolege iz Argentine prosil eno stvar. Vidim, da se vi zelo veliko pritožujete preko, kaj se vam dogaja v državi, pa kakšne politike imate. Prosim, da si ne bote upali, ko bo gospod Janša prišel na obisk, da ga bote prepričali, da ostane v Argentini pa uredi vašo državo, tam pa vaše gospodarstvo. Pustite ga, da ostane v Sloveniji, ker dobro delo upravlja. Ker koliko vidim, ste vi zelo jezni na to, kaj se tam dogaja, ampak jaz sem se, ko se moje podjetje imelo sodelovanje z General Electrico, ki je bil tudi en Slovenc, Miro Javornik, sin pisatelja Mirko Javornika tam, in v enem predavanju so me naučili tam, pač vlade se včasih menjajo, oprostite, gospa ministrica, podjetja morajo pa še naprej delati pa ostati, tako da ta perspektive so težke, pa jaz sem prepričan, da z vašim znanjem in z vašimi izkušnjami in nekaj, kar je mene zelo presenetilo, če dovolite, da povem za vsa ta naša slovenska podjetja, kar je gospa ministrica tudi omenila, družinska podjetja, to se pravi te vrednote, družinske vrednote, povezave, ker vsak od vas je to tudi povedal. Jaz osebno s mojim lastnim izkušnjem, ni težko narediti podjetje. Težko je podjetje peljati skozi generacije. In to je nekaj, gospa ministrica, zelo značilno za slovenske podjetnike pa poslovne že po svetu. Ne samo, da obstaja, ampak da se to nadaljuje, ker je izredno pozitivno. To se pravi, da glavni cilj ni samo zaslužiti denar, ni samo dobiček. Pomemben cilj je tudi to, da se
da mi smo tudi družbeno odgovorni, da ta podjetja proizvajajo, delajo delovna mesta in delovna mesta ne samo za Slovence, za ostale člane slovenske skupnosti, ampak tudi za državljane tistih držav, ki so nam dala pa odprla vrata. In jaz bi tako rekel, da mogoče brez večjih težav lahko rečem, da slovenska podjetja v rokah Slovencev po svetu so spadajo med najbolj odgovorne družbena podjetja. Podjetja, ki ne skrbijo samo za sebe. Kot je gospod Puklavec iz Nemčije rekel, ki ima tudi podjetje v Braziliji, ne, in je bil na lestvici, ne vem koliko najbolj bogatih Slovencev, rekel, čujte, to, da so na lestvici bogatih Slovencev, sploh ni pomembno. Pomembno je, da moje podjetje da delovna mesta, tako v Sloveniji, ne, kjer ima Puklavec family vinograde, ne, kot da jih daje v Nemčiji, kjer sem jaz začel svojo poslovno kariero. Mislim, da to velja za vse nas in jaz sem lahko samo iz srca rečem zelo ponosen na vse, kar ste storili. Mislim, da imamo tukaj zdaj veliko možnosti, da sodelujemo. Jaz se še enkrat predvsem zahvaljujem iz vsega srca gospe ministrici in jo prosim za zaključne besede. No, najlepša še enkrat tudi se zahvaljujem svojo predstavitev danes, tako kot ste gospod dr. Šalej vi rekla. Ne? In je prej bilo zanimivo, ko je gospod Cokan tudi rekel, a ne, da tam, kjer je gospodarski uspešno, močan gospodarski slovenski poslovnež, tam je močna tudi slovenska skupnost. Nekaj tazga, če sem prav si zapomnila. In točno to, se vidi, da ta ni slovenskemu poslovnežu po svetu, in to je izrazito, recimo jaz opažam, ali poznam, vidim v Argentini, a ne, ni samo za dobiček, ampak je res ta pripadnost slovenstvu in pomoč slovenski skupnosti na res različne načine. Sama sem recimo gledala, kako zelo res na začetku smo govorili, a ne, podpori svobodni Sloveniji, recimo supam družini, gospod Oblak, družina Oblak, vem, kako zelo podpira tudi vso dejavnost, ki jo Slovenci v različnih domovih imajo. Tako da to sem rekla, da to je res velika pohvala in zahvala. To je ena stvar, kot zelo všeč, moram reči, pohvaliti tudi ta pozitiven pristop gospoda Malovrha, vse predvidim, ampak ta kako pogled v prihodnost, a ne, kljub krizi, ki je močno prizadela Argentino, močno prizadela tudi Evropo, ta načrt, to usmerjenost v leto od 2021-2022, kako s ambicioznimi načrti. In tega verjamem, da imate vsi in tudi vsem želim, da se vaši načrti res uresničijo, da tudi to krizo, ki je gospodarska kriza, tudi kar najbolje prebrote oziroma prenesejo vaša podjetja in da boste tudi v prihodnji močan partner, ne samo drugi gospodarstvenikom, ampak tudi slovenskim skupnosti in pa tudi naši državi. Nam ta podpora, to sodelovanje tudi veliko pomeni. Toliko mogoče, da ne bom jaz zdaj predolga. Za prejšnji klic vmes moram pa toliko, no, samo vmes pa povedati, da ob nič pri nas v naši hiši na uradu bi se moral alarm vklopiti že. Tako da tisti telefonski klic vmes, ko sem ga imela, je na vlado klic varnostnikom, da naj vendarle malo podaljša, da ne bi tukaj kaj zvonilo. Pa imela kakšnega obiska policije. No, samo to bo za konec. Res hvala še gospod dr. Šalej še enkrat za tole, no, organizacijo tega srečanja. Res želim se dobro tej mreži oziroma temu načrtovanju, vsem načrtom, no, ki ste jih zastavili slovenskemu poslovni globalni povezavi. Naj uspe in naj bo res trdna, tako kot smo Slovenci trdni skozi vseh stoletij. Najlepša hvala, gospa ministrica. A todos, a todos, muchas gracias, muito obrigado. Thank you very much. In se slišimo, jaz bi še se posebej zahvalil gospe Tatjani Močenik, ki je strokovno nas vodila tole skozi to digitalno sodelovanje, kot vedno. In mi bomo še zdaj organizirali nekaj posebnih srečanj, ki jaz računam tudi za
pomoč, strokovno pomoč tako veleposlanika Grmeka in obeh rezidenčnih veleposlanikov in tudi urada, ne, da bomo šli s sektorstvo, skratka, to je danes nadaljevanje dela, ki smo ga začeli in ki ga bomo nadaljevali, ne, v smislu Slovenc, Slovencu partner. Ne. Da ne bom rekel, tist drugi del Slovenc, Slovencu ni nikoli bil volk, Slovenc, Slovencu je partner. In mi smo partneri, mi smo solidarni in bomo še bolj solidarni, kot smo bili doslej. 10. decembra, ne, gospa ministrica, se pa potem srečamo tudi z, danes imamo že 18, če se ne motim, Tatjana, 18 držav, ki so se prijavile iz celega leta, plus Slovenski svetovni kongres, plus Društvo Svit, plus Slovenian Business Club, se dr. Knez tudi prijavil, tako da bomo naredili to srečanje, na katerega ste vsi vabljeni. Vsem se iz srca zahvaljujem še enkrat, da ste sodelovali, vsem iz Slovenije, vam še posebej, našemu diplomatskemu zboru, sem ponosen na tako diplomacijo, kot je, naša, ki se deluje, dela in vse, in vsem slovenskim poslovnišem, gospodarstvenem se želimo lepe, veliko zdravje, vsem želimo veliko zdravje vašim družinam in do prihodnega srečanja in še enkrat srčno hvala. Muchas gracias, muito obrigado. Hvala. Hvala. Hvala lepa, ponoč. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa.